Menda obstajajo otroci na Tajskem, ki lahko pod vodo vidijo kristalno jasno, kot tjulnji ali pa delfini. O tem govori ta članek, ki mi že nekaj časa ne da miru, in še bolj zanimivo je to, da so znanstveniki dokazali, da ta sposobnost, ki jo imajo ti otroci, sploh ni genetska, ampak je priučena. Še več, tele znanstveniki menijo, da se lahko z malo vaje te nenavadne sposobnosti vida priuči vsak mlad človek. Zato, ker odrasli ljudje pa naj ne bi več imeli fleksibilnih oči. Evo, in tukaj se vklopi moj alarm. Ne mi reči, da se ne morem nečesa naučiti. Vsak živ človek se lahko nauči česarkoli si zastavi, če vztraja in če ima dovolj majhne korake in jasen feedback. Tako da sem šel malo raziskovati. Preden nadaljujemo, to povem vsakič in vsakič bom, potapljanje na vdih je nevaren šport, tega nikakor ne počnite sami. Če vas zanima, si poiščite kakšne delavnice, treninge ali pa ljudi, ki so za to usposobljeni. Mimogrede, klub, ki mi je zdajle veliko pomagal pri treniranju z Rubikovo kocko, Inhale Blue, letos poleti organizira modre tedne na Pagu, zdaj že tradicionalno. Jaz sem bil že dvakrat in sem res užival, tako da, če vas zanima potapljanje na vdih, če ste začetniki ali pa če bi radi malo izpopolnili svoje znanje, se prijavite, zelo priporočam. Tukaj je tudi eno lepo varno okolje, kjer se lahko s potapljanjem na vdih spoznate. Zdaj pa tako, jaz pod vodo preživim kar nekaj časa in moja hipoteza je, da če so se te otroci lahko naučili gledati pod vodo, se bom to naučil tudi jaz. Po mojem je fora v tem, tako kot ta članek pravi, da imajo oni pač ogromno nalog pod vodo, ki jih skozi opravljajo in s katerimi prisilijo svoje oko, da se znajde. Jaz počnem podobno, samo da zaenkrat Rubikove kocke sestavljam z očali, no danes pa sem si rekel, veš kaj pa če bi probal eno Rubikovo sestaviti pod vodo brez očal. Vita mi jo je zmešala, mi jo je podala, jaz sem imel zaprte oči in se potopil v vodo. Zdaj, na začetku sem imel malo frko, ampak hitro sem ugotovil, da če oči res pokrčim, tako če imel skoraj zaprte, že malo boljš vidim pod vodo. To ni ista stvar, ki jo počnejo ti otroci, ampak po mojem začetek je že. Relativno hitro sem bil, čeprav v primerjavi s siceršnjim sestavljanjem z očali še kar počasen, ampak presenetilo me je to, da sem kocko dejansko bil zmožen sestaviti. Ker ni tako enostavno, če kocko pogledate pod vodo brez očal, boste videli, da je precej motna. Tukaj pa sem uspel nekako doseči, da so se te linije med sabo malo bolj izostrile in da sem videl, kje so meje med koščki. Ampak to ni še nič, nisem se ustavil tukaj. Potem sva z Vito vzela en cenik Hotela Union. Hotel Union, hvala, da mi dovolite trenirati pri vas, by the way, carski bazen imate. Vita je izbrala eno stvar na ceniku in me vprašala, koliko stane. Espresso z mlekom. Espresso z mlekom ali smetano? No way. No, tukaj nisem imel toliko sreče, oziroma ni mi šlo, zato ker so bile premale črke. Tukaj bi lahko obupal, ampak če obupaš, potem ti ne bo ratala, ne? Tako da sem rekel nič, dajva probati z nečim malo večjim in poiskala sva eno drugo ponudbo ob bazenu in preizkusila tisto. Koliko časa traja masaža? Katera masaža? Ok, a je to foot masaž 20 minut? Ja. Evo, to pa je ratal, ne mi reči. Moja hipoteza je, da se da naučiti jasnega vida pod vodo, če vztrajaš in če imaš dovolj aktivnosti, ki te k temu spodbujajo. Tako da, letos poleti se bom očitno ukvarjal tudi z gledanjem pod vodo. To so moje potapljaške sanje. Brez neoprena, brez maske, brez čipavke za nos, brez očal, samo plaval pod vodo, brez opreme, tako kot to počnejo delfini. A ne bi bilo to epsko? Ampak pred tem bom naredil nekaj, česar delfinom še nekaj časa ne bo uspelo. Poskušal podreti svetovni rekord v sestavljanju Rubikove kocke pod vodo z enim vdihom. Zdaj mi gre že kar dobro, ne bom vam še povedal, kje sem s treningi, to vam povem v naslednjem videu. Vas pa zdaj vabim na YouTube srečanje, ki ga organiziram ta petek, na katerem lahko živo izmenjamo več informacij, podrobnosti o Rubikovi kocki, pa tudi o čem drugem. Skratka, pridite ta petek v Cankarjev dom v Štihovo dvorano.
Ob 8 igram svojo predstavo, ne gre vse v pi. Ob 6 pa organiziram to YouTube srečanje, ki je popolnoma brezplačno in je namenjeno druženju in spoznavanju gledalcev tega kanala. Ravno zaključujem z montiranjem tega videa, ki ste ga vi že pogledali, in rad bi rekel samo še to. Ne glede na to, koliko ljudi bo na tem YouTube srečanju, 2 ali pa 200, bom zelo vesel. Zdaj sem šel na svoj YouTube kanal, na Zavihek skupnost oziroma community, kamor ponavadi kdaj objavim kako fotko ali pa anketo. Tam sem objavil tudi anketo, če pridete na to YouTube srečanje ali ne. Glasovalo je do zdaj že 1000 ljudi in 28% vas je reklo, da pride. To bo epsko! Mislim, saj treba je vedeti, da te spletne udeležbe so vedno varljive. Jaz bom vesel, tako kot sem rekel, kolikorkoli nas bo, ampak če nas bo res toliko ogromno, bomo rabili pa večjo dvorano. Na srečo je Galusova dvorana tudi prosta. Se vidimo!